predstavijo čim prej, najkasneje pa do 18. junija, informacije o tem, kakšna je končna cena projekta, kakšna je cena montaže, ter seveda tudi o tem, ali je podpisano pogodbo med premogovnikom in TEŠom dejansko obravnava tudi nadzorni svet. To v luči tega, da se pridobi ustrezne informacije pred obravnave točke o poroštvih za TEŠ v višini 440 milijonov na seji Odbora za finance in monetarno politiko, ki bo v četrtek 21. junija. To seveda pomeni, da 440 milijonov poroštva ni majhen denar in seveda pomeni odgovornost tudi za tiste, ki odločajo, in ti, ki odločajo, morajo imeti popolne informacije o tem, kako je potekala dosedanja gradnja, kako je potekal dosedanji izbor, kako so se izbirali tudi podizvajalci, ter seveda tudi o tem, kakšno prihodnost v finančnem smislu čaka ta projekt. Namreč, jaz mislim, da za vsak projekt je cena lahko in mora biti določena v končnem znesku in prav tako jaz mislim, da ni nobenih težav, da ne bi vedeli, koliko je montažnih del, ki lahko vključujejo tudi gradbena dela. To je v bistvu informacija tudi za tiste, ki bodo danes v Šaleški dolini obravnavali to tematiko in seveda tudi sprejemali določena priporočila oziroma zaključke. Kakšno vprašanje? Jaz podam, da je čisto na kratko. NIP3, NIP4 cena, vi govorite, da pričakujete znižanje cene na 1,1 milijarde, v TEŠ govorijo 1,3, da je tista cena, ki jo lahko vsemi stroški zagotovijo. Če bo cena 1,3 milijarde, bo potem vaš odziv na poroštvo negativen ali? Glejte, jaz tokrat nisem imel nobene cene, tako da jaz tega ne moram pravzaprav niti komentirati. Je pa sklep vlade jasen in sicer, da se cena zniža in da se predložijo tudi potek pogajanj z Alstomom, ki je v tem času bil. Medtem ko zdaj o končni ceni jaz ne govorim, ker navsezadnje, če jo navedo tisti, ki pravzaprav delajo na tem projektu, kako ne potem vemo mi, ali pa kako ne vem jaz, ali pa kako ne ve potem javnost. Vlada je zahtevala, da bo cena v okviru NIP3, to je 1,1 milijarda približno. V TEŠu so zadnjič povedali milijarda 302 milijona, mislim, da so dali ven, da je cena, za katero oni stojijo. Potem lahko sklepamo, da vi, vaša stranka, ne boste podprli poroštva. Ne, v tem trenutku se ne da ničesar sklepati. V tem trenutku je seveda vse odprto in ne moramo popolnoma nič sklepati, ker enostavno nimamo teh podatkov, ki smo jih zahtevali in seveda dokumentiranih, pisnih in seveda tudi predloženih na ustrezen način. Namreč, bom rekel, samo ustne izjave ali izjave brez dokazil verjetno pri takih zadevah niso dovolj.